Ja, aber nee, dann auch schon mal. Danes z vami spet najljubši trio, ni to Top Gear, ni to GoPro, sem hotel reči, malo ful slabo. Ampak v glavnem, zima je, sneg je zapadl in mi se v bistvu nismo mogli upreti, da tega Fordoga Rangerja zapeljamo še malo sneg. Poj pa Juriš, no, zaenkrat dajmo reči, kar dobro idejo, da učel pa butasta, pa mogoče spah tega videa na avte videl, ampak lej, gremo probat, pridite z nami. Ampak zna biti butasta. Ja. Evo, prosim lepo, a mi lahko en razloži, kva delamo? Juri bo zdaj nekaj privezal na neki, na neki. A imamo? Ne. Neki bomo najdeli. Zmeri je neki. A imamo? Rezervno gumo. O, evo, vidiš. Evo, profesionalno osvetlitev, če koga zanima. Evo, primel še je prinesel lepo magnetek. Vse, da imamo neko zvičali. Kole lepo, evo, v nulo. Primož mora spet ta GoPro šraufat, ker pač vedno je nekaj narobe. Smo pripravljen? Ja, jaz sem, kaj pa ti. Super. By the way, ne tega dela doma, če niste strokovno izurjeni, mi dva pač malo vrhunskega športnika, ki je to mogoče že delal, mogoče ne. Vse ni važno, gremo. Bivš ga. Gremo. Še pripravljen. Mi dva tudi rečemo. Gremo. Sankamo, po klancu hor. Malo vriska. A še za nama? GoPro je crknu, nima veze, imamo še eno kamero, tako da... Akcija. Samo greš. Pa v gumeno greva, takole, levo desno. Opa, sam greš. To je nekaj najboljšega! Se smo ful odraci. Ti imaš desetina vrsta. Ljubičke so tvoje. Pozim. Pikapo, zadej, zunaj. Kaj teš boljš ga? Čara dol. Evo, zdaj pa je čas, da greš še Primož na eno turo, a ne? Druga runda! Primož, kako bi drugače ocenil Rangerja v takih pogojih? Ajde. Nepremagljiv. Ne, se tudi zdi, ja, pa tudi dobre zimske gume so gor, tako da je v bistvu to kar sansko. Po moje sva zdaj že kar nekaj let čakala, ne, da se nama tole poklop. Ja, pa še to je bilo zdaj res sansko, da je pač
ratalo vse tu, ne? 4x4, zima, sneg. Pa da nismo nikjer ostali še. Jaz sem se pripravil, zaradi tega sem zelo malo boljš hlače. Kaj enkrat so se že nekam okopala, ne Andraž? Ne, to pa že ne. Ampak ja, takrat ni bilo 4x4. A mene pa nekaj zanima, Juri. A bi se dal, da bi bila tu, kot bi rekli temu, nordijska olimpijska disciplina? A kopanje avta ven iz slega ali pa šta druga? Sankanje za avto. Sankanje za avto, ne. E to imajo, kje v Avstriji nek imajo, mislim da. A res? Ja, to sam za malo boljšimi avti, oziroma za boljšimi, za hitrejšimi avti se vozijo. Sam je smučar v zadi, niso sanke. A, tisto pa zaenkaj če ne, pomovo. Tega pa danes nimamo, ne. Ice race, kaj je, GP Ice race. Točno, ja, to sem pa že slišal. To je to. Več ne bomo izzivali sreče, ne se ne, zdaj bomo to ugasnili, pa se gremo še malo voziti. Pa se gremo pa še hitro malo podkrepiti, ampak hvala Juriju za idejo, hvala za družbo. In se pa vidimo v naslednjem. Nega pomožemo!